spoštovani vsi prisotni, hotulci in tudi drugi. Vreme nas je pregnalo z igrišča od Lipe, kjer smo imeli namen opraviti današnjo prireditev v kulturni dom, pa nič za to, pa smo tudi na toplem in se bomo enako lepo imeli kot pa tam. Današnja obletnica pomeni praznovanje, ker že 25 let živimo v svoji in svobodni domovini. Pot do nje je bila dolga, ne le stoletna, ampak tisočletna. S prireditvijo se bomo spomnili teh prelomnih dogodkov skozi zgodovino, ki so omogočili izvedbo prvih demokratičnih volitev ter razglasitev suverenosti Republike Slovenije. Vsaka taka obletnica ponuja priložnost za iskren pogled prehojene poti in samozavesten premislek o prihodnjih letih naše države. Današnji kulturni program bodo oblikovali harmonikar Marko Gostenčnik Ošvent, mladi hotulski recitatorki Neja Svečko in Maruša Grobelnik ter deklice folklorne skupine Anzaj Panzaj osnovne šole Prežihovega Voranca Ravne na Koroškem, Ana Zoja Dobnik, Špela Kušej, Manca Sedar in Tija Ališa Kranc. Preden besedo predamo njim, naj povabim k slavnostni besedi podžupana občine Ravne na Koroškem, gospoda Aljaža Vrhovnika. Prosim. Spoštovani izbrani, gospe in gospodje, hotulke in hotulci, predstavniki krajevne skupnosti, državljanke in državljani, občanke in občani naše občine, prav lepo zdrav v imenu občine Ravne na Koroškem. Slovenija danes praznuje 25 let svoje državnosti, svoje samostojne poti. In lepo je, da se tudi tukaj v krajevni skupnosti Kotlje spomnimo teh 25 let, ki jih je Slovenija prihodila na samostojni in suvereni poti. Pot do tukaj je bila seveda težka in trnjava. Začela se je že mnogo prej kot pred 25 leti, tam nekje okoli leta 1848, ko je med Slovenci pričela dozorevati narodna zavest, ko so Slovenci razvili tudi idejo, da bi imeli svojo zastavo, nastala ideja o slovenski trobojnici, to še v časih Habsburške monarhije, kasneje pa tudi v Avstro-Ogrski, ko so Slovenci pričeli opozarjati na svoj položaj v družbi in opozarjati na svojo nacionalno identiteto. Seveda so se Slovenci odločne postavili zase po letu 1918, ko se je tudi končala prva huda morija na tem svetu, ko se je risala severna slovenska meja in ko je razpadel takratni Avstro-Ogrski imperij. Takrat so vajeti v roke prevzeli prostovoljci, general Majster in njegovi podaniki in med njimi tudi nam sem dobro poznani Franjo Malgaj, ki je padel nedaleč od tukaj, takratnega Guštanja. Slovenska pot med obema vojnama je bila tudi precej težka, poznamo akcije Društva Tiger in pa tudi prvih fašističnih žrtev na svetu, to so bili Slovenci, ki so padli kot bazoviške žrtve in seveda precej Slovenije je v tistem, če gledamo današnjo Slovenijo, kar tretjina je padla pod takratno fašistično Italijo in seveda borba za slovenski narod je trajala še naprej, ko je slovenski narod zaobjela najhujša morija v zgodovini človeštva, to je druga svetovna vojna, ki je terjala kar 60 milijonov žrtev. Med njimi seveda največ civilnega prebivalstva in te posledice celimo še danes. Slovenci so si med drugo svetovno vojno prvič jasneje postavili, da želijo živeti v svoji državi in se tudi na podlagi pravice do samoodločbe odločili, da bodo živeli znotraj federativne Jugoslavije. Ko so se ti odnosi v Jugoslaviji skrhali, ko so naši, če tako rečem ali po moji pradedje, ko ste ocenili, da to ni več mogoče in da nekako ne najdemo več skupne poti in da bi bilo bolje, da zaživimo v svoji suvereni državi, smo se zopet ozrli na to pravico do samoodločbe, ki je bila zapisana tudi v zadnjo zvezdno ustavo jugoslovansko leta 1974 in se odločili, da postanemo samostojna in neodvisna država. Seveda so bili ti procesi težki, bilo je veliko priprav tako na vojaškem kot na pravno-statutarnem področju in tudi na vseh drugih aktivnostih, ki so takrat potekale. In vsak državljan in državljanka je v tistem trenutku
veliko prispeval za to, da je Slovenija danes samostojna in neodvisna država. Treba je vedeti, da obstajajo narodi, ki so mnogo večji od našega, pa nimajo te pravice, da bi živeli v svoji državi in da se Slovenci tako uvrščamo med tiste redke narode, ki imamo svojo državo in smo morda premalokrat na to ponosni. Res je tudi, da smo pogosto razočarani nad situacijo, ki se dogaja v naši državi, vendar odkrito moramo priznati, da smo kljub vsemu v teh 25 letih veliko postorili in napredovali kot družba, se tudi vključili v mednarodne integracije, če tudi je na določene trenutke težko, kot je sedaj morda na preizkušnji Evropska unija, vendar prepričan sem, da bomo samo z strpnim sodelovanjem lahko uspeli tudi v prihodnje. Tako je tudi v naši lokalni skupnosti, tudi tukaj, če bomo kot občanke in občani sodelovali, si prizadevali za lepši jutri, bomo lažje uspeli, kot pa, če ne bomo nekako strpni in neprijateljski. Skratka, ob tej srebrni obletnici naše prelepe države Slovenije stopimo skupaj, kot je že včeraj povedal predsednik države, na osrednji državni slovesnosti in bodimo prijatelji v tej državi in si vsak po svojih močeh prispevajmo za to, da bo naša domovina še lepša. Srečno in naj živi samostojna Slovenija. Hvala gospodu Vrhovniku. Harmonika ima osrednje mesto v slovenski ljudski in narodno-zabavni glasbi, torej v razvoju kulture, ki nas druži in v določenih trenutkih krepi. Zato prisluhnimo Marku Gostinčniku Ošvenu. Slovenija. A nikakor ne smemo misliti, da se je naša zgodovina začela s 25. junijem 1991. leta, sega namreč dolga stoletja nazaj. Pričnemo lahko z naselitijo naših prednikov na območju vzhodnih Alp, kjer so ustanovili prvo slovensko samostojno državo Karantanijo, v kateri je ljudstvo z edinstvenim obredom ustoličevanja izvolilo svojega kneza. Ta je obljubil, da bo pravičen sodnik in da bo spoštoval voljo ljudstva. Pred okoli 1200 leti je bila Karantanija že del Nemškega cesarstva, ki je Slovencem sililo krščansko vero, fevdalni družbeni red, tujo kulturo in jezik. Na območju današnje Slovenije so se oblikovale slovenske dežele – Koroška, Krajnska, Štajerska, Goriška in Istra. Zavest, da njihovi prebivalci pripadajo enemu narodu, pa se je začelo oblikovati šele v 16. stoletju s Primožem Trubarjem, potem, ko jih je prvi nagovoril z ljubi Slovenci. Od takrat dalje so se naši predniki na različne načine upirali tujim gospodarjem. S kmečkimi punti, zahtevami po slovenskem jeziku v šolah, po svobodi govora in podobno.
tem boju za slovenstvo so veliko dobrega prispevali pisatelji, pesniki in drugi narodni buditelji. In prišlo je leto 1848, pomlad narodov. Naši ljudje so se vključili v vse splošno revolucionarno vrenje, ki je terjalo pravice za vse. S pravim političnim programom Zedinjena Slovenija so poslali cesarju na Dunaj jasno sporočilo, kaj Slovenci zahtevamo. Slovenski jezik v šolah in uradih, enakopravno z Avstrijci, združitev slovenskega ozemlja z lastnim deželnim zborom. Dunaj pa je zborovanja prepovedal. Na začetku prejšnjega stoletja je ponesla prva svetovna vojna naše pradede avstro-ogrske uniformi na številna bojišča po Evropi. Leto 1918 pomeni veliko prelomnico v naši zgodovini. Po več kot tisoč leti smo se z razpadom Avstro-Ogrške rešili tuje nemške nadvlade in zaživeli v kraljevini Jugoslaviji. Končno je postal naš jezik uradni jezik. Toda mir ni trajal dolgo. Nacistična in fašistična ideologija sta svet pahnili v drugo svetovno vojno. To je bil čas nepopisnega trpljenja naših ljudi, ki so bili ustrahovani, preganjani, mučeni in usmrčeni v zaporih in taboriščih, a tudi čas pokončnosti v borbi za obstoj in ohranitev lastne identitete. Slovenke so leta 1945 končno dobile volilno pravico. Tone Pavček, dober dan življenje. Življenje, veliko, visoko, večno. Kličem ti dober dan in ti ponujam roko za srečno, skupno vandranje, kdo ve kam. Če so zenja, cvetenja, zorenja, na severni in na južni tečaj, v dolino solz in na goro vstajenja in zmeraj zanova k sebi nazaj. Dobr dan, možnosti in dolžnosti, večni up in stalna norost. Dobr dan, mila ptica mladosti in tvoja pesem, dar in skrivnost. Dobr dan, življenje, silno in milo. Kot na praznik prihajam v tvoj hram in ti še pečem na uho besedilo zaljubljenih, rad te imam. Skoraj pol stoletja je bila Slovenija del druge Titove Jugoslavije. A želja po lastni državi je ostajala in se krepila v misli biti gospodar na svoji zemlji. In začela se je slovenska pomlad s simbolnim dejanjem, branjem Majniške deklaracije, kateri je med drugim zapisana zahteva, da hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Na plebiscitu o osamosvojitvi Slovenije, ki se ga je udeležilo 93,2% volilnih upravičencev, je za njo glasovalo 88,2%. 26. decembra 1990 so bili razglašeni uradni rezultati. Ta dan praznujemo državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. 5 mesecev kasneje, 25. junija 1991, smo dobili samostojno državo. Toplo domovinsko občutje v nas budi pesem Nuše Derende Za Slovenijo živim. Prisluhnimo dekletom folklorne skupine Anzej Panzej osnovne šole Prežihovega Voranca Ravne. Lepa je, krna je,
da lahko danes praznujemo, se je moralo zgoditi nekaj dejanj. Dovolite, da obudimo spomine in preberemo odlomek iz članka Mira Petka Večeru in odlomek raziskovalne naloge Osamosvojitvena vojna za Slovenijo, avtorja Aljaža Vrhovnika. V časniku Večer, petek, 28. junij 1991 je pisalo: V zgornjo Mežiško dolino je bila pot mogoča le prek sel, kajti na regionalni cesti Dravograd-Ravne je bila blokada pri Koltovem mostu. Vseeno pa je bila zelo uspešna blokada nedaleč od Raven, kjer so železari naložili čez cesto nekaj ton železa. Koroško je včeraj popoldne zajela prava nakupovalna mrzlica. Po vseh premikih jugoslovanske vojske proti koroški regiji so prebivalci spoznali, da vojska tokrat misli resno in kmalo je zmanjkovalo kruha, na bencinskih črpalkah pa goriva. Iz raziskovalne naloge. 28. junija 1991 o pol šestih se je vnil spopad. Ob 5.44 je bil prvi klic iz mejnega prehoda za reševalno vozilo. Intenzivno obstreljevanje iz obeh strani se je nadaljevalo. Od 8. ure naprej so reševalni avtomobili vozili na območje Holmca v kratkih časovnih zaporedjih in odvažali ranjene. Ob 9.55 je bil zadet objekt mejnega prehoda, ki je zagorel in naši policisti so ga morali zapustiti. Ob 10.50 so se končali spopadi, ko se je predala glavnina vojakov Jugoslovanske ljudske armade. Na Holmcu je bilo žal 5 smrtnih žrtev. Po vedenci bolnišnice v Slovingradcu je bilo 28. junija do 8. julija tam oskrbovanih in zdravljenih 88 ljudi. Pripeljanih je bilo 8 smrtno zadetih. Zdaj pa ponovno prisluhnimo petju, tokrat pesmi Koroško srce. Ki bi mogla ga kupiti.
in čez spomin na vojno neke babice. Babica mi je povedala, da so ob zvonih prve sirene še spali. Ko so dojeli, da je to alarm za nevarnost, so hitro vzeli hrano in igrače ter se umaknili v klet. Nekateri so šli v zaklonišče. Ko je bila babica doma, je imela ves čas prižgan televizor in radio, da bi izvedela čim več o dogajanju. Pravi, da tega doživetja nikoli ne bo pozabila. Ponoviti si ga ne želi, ker je preveč trpljenja. Veliko moških je zapustilo domove in družine. Med njimi tudi moj oče. Mama ni smela izvedeti, kje je in z njim se ni slišala več dni. Ljudje so ta čas živeli v strahu. Med glavnimi akterji pred 25 leti je bil med drugimi tudi naš krajan, gospod Branko Kakr. Povabimo ga k besedi. Organizator proslave me zaprosil, da spregovorim par besed kot udeležen eden udeležencev te vojne za Slovenijo. Pisal se je 17. 18. maj 1990. Prišli so tovornjaki JLA in začeli razoroževati teritorijalno obrambo. Med njimi je bila tudi naša občina in seveda na Koroškem tudi občina Slovenj Gradec. In pa seveda še več občin v Sloveniji, do nekaterih, preda se je naše vodstvo dogovorilo, pa seveda niso prišli. Pisal se je 23. december, kjer je bil referendum plebiscit o naši samoodločbi. 26. decembra so bili razglašeni rezultati tega plebiscita, kjer so se Slovenci odločili, bi rekel, skoraj 100% za samostojno, suvereno državo Slovenijo. To so bili naši signali nam, ki smo bili takrat delovali v teritorijalni obrambi ali milici, da smo postopoma pričeli delati z skrivnim orožjem, skrivali, da smo čuvali naše naborniško dokumentacijo, da smo čuvali naše načrte, naš štab teritorijalne obrambe. To pomeni, začeli smo že v letu 90. Potem se je seveda v okviru zakonodaje ustanovila tudi manevrska postura narodne zaščite, ki je seveda vodila večinoma teh postopkov pri skrivanju, pri organiziranju obrambe, pričetka seveda priprave za vojno. Danes bodo rekli eni, ja, vse nismo vedeli, pa tako naprej. Če ne bi vedeli, se ne bi pripravljali. Določeni smo to vedeli, določeni smo sodelovali v teh zadevah. In zato tudi pravim, ko pravijo 10-dnevna vojna, za nekatere je bilo to, bi lahko rekel, skoraj leto vojne. In pa tudi to, ko reče 10-dnevna vojna, takrat, ko smo šli, nobeden ni vedel, a bo to 10 dni ali bo leto dni. Mi smo šli od doma in smo seveda šli od doma zato, ker je nas država Slovenije pozvala v naša dejanja, da je treba braniti in jo seveda zagotoviti suverenost. Seveda potem pa je prišlo do tega, da se je 25. sprejel ustavni temeljni zakon o neodvisnosti in suverenosti države Slovenije. Enote teritorijalne obrambe so se začele aktivirati že 24.6.1991. 25. če se spomnite, je bila tista velika proslava na Trgu republike, ampak mi smo bili že v pripravi, mi smo bili že v gozdovih. In naslednja zadeva, 26. smo dobili že prve ukaze, smo že bili v blokadah. Karavl, med njimi je bila seveda tudi potem najbolj zloglasen Holmec, kjer smo ga 26. že imeli v blokadi. Navezali smo že prve stike s policijo, takratno milico. In seveda smo postopoma imeli, bi rekel, pod nadzorom komplet enote, ki so bile na Koroškem, seveda za strani JLA. Prišel je 27. je bil praktično eden najbolj, bi rekel, intenzivnih dnev.
Takrat se je že iz Maribora proti Koroški valila oklopna kolona JLA, ki jo praktično do Koroške bila bolj prosto, prevozno prišla. Ne? Kar so se začeli seveda oviranja pri Spodnji Vižingi, na Primuti, pri Boštjanu in seveda dokončno so zastavila 28. pri Dravogradu. Ampak, kot sem rekel, 27 je bil najbolj intenziven. V tem času so v Dravogradu zajeli zvezdno policijo, ki je imela tudi namen in nalogo, da pride na Holmec in Vič, enako kot oklepna enota, da pride na Vič in Holmec. 27. popoldan so padli prvi streli na Holmecu, kjer je bilo dejstovanje strani JLA na en vod četet, prve četet 62. koroškega odreda. To pomeni, kot sem rekel, 27. se je veliko dogajalo. Ampak odločilno se kako za mejni prehod Holmec, pa je bil 28. tako so že bo tovršice ali pa gospodične povedale, a ne? Dejansko ne bi jaz opisoval, kak je bo, ampak dejansko takrat 28 je bilo odločilno, da je bil Holmec in Beko edina svetla točka takrat v Sloveniji, kjer so enote teritorijalne in milice napadle mejni prehod in niso nikoli predale mejnega prehoda Holmec v roke JLA. Mejni prehod Holmec je bil vedno odprt in tudi po bojih je bil tudi prvi, ki je bil izkoriščen za naše delegacije, naše republike. Med prvimi je seveda šel tudi takrat predsednik Bučar skozi in tak naprej. Seveda enote so potem še delovale na ostalih karavlah, tule na, bi rekel, na Koroškem, ko so bile predvsem, bi rekel, Koprivna, Terča, Reht, Sonjak, Strojna, Libeliče in tako naprej. Dejansko so te, vse te karavle so padale potem, ker se dejansko videli, kako se zadeve zgodile na Holmecu. Ampak potem je še ostal seveda tudi boj v Dravogradu, boj za Vojašnico Bukovje, kjer so seveda enote izkoristile, teritorijalne izkoristile svojo, bi rekel, novo ali pa boljšo oboroženost, ki smo jo dobili po padu karavl in smo seveda lažje potem tudi se z njimi kosali. To je, bi rekel, zelo, zelo kratko telegrafsko opisano dogodke takratnih dni. Seveda zadnji vojak je z Koroške šel 4. julija in se je ta kolona odpeljala proti Celju. To pomeni, ampak moramo nekaj reči, 29. in 30. so bile vse karavle že v naših rokah. Samo še, kot pravim, kolona v Dravogradu, ki se je 4. julija odpeljala. Seveda, želel bi še tudi nekaj svojih vtisov ob letošnjem prazniku 25. obletnici vojne za Slovenijo nekaj povedati, določenih besed. Kajti imam grenak priokus. Menil sem, da se bomo na obnevu državnosti Slovenci s ponosom spominjali na enotno obeleževali dogodke izpred 25 let, ko smo se kot Slovenci pokazali svojo enotnost, odločnost in uresničili več stoletne sanje o osamosvojitvi Slovenije. Danes pa se prepiramo med sabo. Določeni si želijo odrezati večji kolač pomembnosti in zaslug za tisto obdobje. Žalostno je, da pri tem prednjačijo ljudje z najvišjih vrhov. Ti, ki bi danes morali te dogodke obeleževati svečano, o njih govoriti spoštljivo in s ponosom. Vse udeležence takratnih dogodkov in vse Slovence povezovati in ne obratno. Danes se prepirajo, kdo je več storil in kdo je bil bolj pomemben. Takšen odnos in početje pa se potem prenaša tudi na ljudi,
na nižjih nivojih, kjer posamezniki enako poskušajo po svoje interpretirati potek dogodkov. Takšno početje me žalosti. Mnenja sem, da smo takrat leta 1991 vsi državljani Slovenije, ki smo se na plebiscitu odločili za samostojnost, k temu pridodali vsak svoj delež. Tisti delež, ki ga je v takratnih razmerah država Slovenije od nas zahtevala. Eni so v tej vojni dali tisto največ, kar so lahko dali, svoje življenje. Slava in čast vsem padli. Torej smo eni šli v vojno z orožjem v roke kot teritorijalna obramba ali kot takratna milica. Drugi kot občani, ki so skrbeli za naše domove in družine. Tudi takratno vodstvo Slovenije ni storilo nič več, kot pa je to zahteval in dovoljeval njihov položaj v družbi. Tudi oni sami ne bi dosegli samostojnosti Slovenije, če ne bi mi kot teritorijalna obramba in milica z orožjem v roki šli v gost, v blokado komunikacij, objektov in tako naprej. In to z veliko podporo prebivalstva na teritoriju, kjer so se posamezni bojni dogodki odvijali. Od vasi Radelj, Mute, Dravograda, Karavel Holmec, Vič, Trča, Strojna, Sonjak, Reht, Koprivna in Ljubeliče. Vsi ti bojni dogodki so bili med seboj povezani in so imeli medsebojni pliv. Žalostno je, da smo se zaradi svoje neenotnosti na Koroške morali vedno braniti raznih obtožb o vojnih zločinih na Holmcu. Celo na sodišču smo dokazovali pravilnost izvajanja bojnih nalog na Holmcu. Konkretno odbor 2003, kateremu sem tudi sam predsedoval. Od takrat, torej že več kot 10 let, sodelujemo z Inštitutom za novejšo zgodovino s dr. Damjanom Muškinom, dr. Vladimirem Prebličem in dr. Urošom Svetcem. Predvsem zaradi tega, da bomo presegli interpretacijo posameznikov, ki želijo opisovati dogodke po svoje. Knjiga o vojnih dogodkih na Koroškem leto 1991 naj bi šla konec letošnjega leta. Spominov, ki jih poskušam prenesti na najše generacije, da bi se ne pozabili, kaj je bilo potrebno storiti za samostojnost države, da ta ni prišla samo od sebe. Da bi spoštovali dejanja in udeležence takratnih bojev, da nas ne bi bilo strah, da bomo jutri pristali na sodišču, kjer smo se odzvali pozivu države Slovenije in uresničili voljo njenega naroda. Zelo sem razočaran, kako so posamezni politiki izrabili naš boj za svoje osebne interese, za lastno informacijo, s tem pa državljane Slovenije potisnili na rob težkega življenja. Bojim se, da z nadaljevanjem takšnega početja našim otrokom, vnukom, ne bomo mogli zagotoviti varnega okolja za njihov razvoj. Kot smo se pred 25 leti odzvali klicu države Slovenije, smo imeli v mislih državo Slovenijo, v kateri bo boljše življenje in za vse nas in za naše zanamce. Državo Slovenijo, v kateri bo vladala blaginja, enakopravnost, poštenost in enotnost, kjer bo vladala sloga in solidarnost med državljani. Vendar ugotavljam, da se temu cilju z velikimi koraki oddaljujemo. Torej država Slovenija še vedno rabi pomoč vseh dobromislečih in tistih, ki mi vseeno kako živimo in želijo, da se cilji izpred 25 let uresničijo. Država Slovenija je samo ena, ki jo imamo. Zavedati se moramo, da vsi ne morejo v tujino. Zato se moramo za to državo Slovenijo boriti, da bomo v njej lahko živeli človeka dostojno življenje sedaj in v prihodnje. Vsem čestitam ob dnevu državnosti. Hvala. Hvala gospodu Kakarju.
Zdaj pa še enkrat prisluhnimo našim dekletom in Avsenikovi pesmi Slovenija, od kod lepote tvoje. Več slovenske krvi kot okupatorske, je bila naša velika vojna 1991. leta vojna, v kateri smo zmogli veliko poguma in veliko modrosti. Zato je bila to vojna, v kateri smo zmagali brez velikega prelivanja krvi, ne naše in ne napadalčeve. In prav v tem je posebnost in veličina slovenske vojne leta 1991. Samostojen si, če nisi od nikogar odvisen, če lahko odločaš v svojem življenju, če znaš živeti z drugimi v miru, če znaš braniti svoje pravice. Bodimo ponosni na vse, ki so skozi stoletja ustvarjali današnjo sedanjost. Naj z nekoliko spremenjenimi besedami na plebiscitnem plakatu izpred 25 let zaključim sprehod skozi našo preteklost z optimizmom za naprej. Deželi z 4 milijoni pridnih rok se ni treba bati za prihodnost. Prireditev naj zaključimo z narodnimi zvoki harmonike, po njej pa vas vabimo, da se priključite dogajanju v centru Kotel in sicer druženju pred gasilskim domom.